Dame in gospodi, reporter Milan, sem ponovno na sledi resnice. Korona čas, pa ne nazadnje pomladno čiščenje, ki ga opravimo tradicionalno vsako leto, je poskrbelo za veliko odpadkov, verjetno več kot običajno, zato so seveda na precejšnjem udaru tako imenovani zbirni centri za odpadke. No, jaz sem se odločil obiskati tukaj Mariborskega, kjer pa po zagotovilih občanki, nekaterih občanki in občanov vlada najmanj red, če ne še kaj hujšega. Pa da preverim, kakaj je situacija. Zdaj sem ta trenutek tukaj pri vhodu. Ura je malo pred sedmo, do 19. zvečer pa je seveda odprto. Vidim, da je tam neka gneča pri vhodu, bom kar prišel zraven. Pozdravljeni, reporter Milan, zdravo. Ja, zdravo. Zdaj vem, da počasi že zapirate, ampak dajte malo, ne, še imate počasi, čas? 10 minut, če 5 do 7 zaprem, ker jaz tu nem dalje. Do sedmih piše. Ne, samo pet, če koga 5 do 7 noc spustim, moram zakleniti, se ono še zložiti. Če koga spustim, je tak prek sedmo. Ni, imajo cel dan sajt. Kam, alo, kam? Dobar dan, ja tu imam samo nekaj za vreč. Kak samo, imam nekaj, kaj ne vidiš tu, da sem tu človek? Kaj ne meni vidiš? Kaj imaš? Neki les imam samo ne, da... Neki les, odpri zadi. Papire pripravi, da si plačo, vse skup smeti. Ja, na telefonu imam. Ne, kaj na telefonu? Te pa na telefonu pripravi, pa zadi mi odpri. A vidim, da je to kar strogo, ne? Treba je preveriti položnico, zdaj je gospod odprl tudi prtljažnik. No, pa to neko plastiko. Pa še. Ne neko, to je že drugo. To je že drugo. Les tja levo, plastika ravno, kaj še imaš? Dva stare pi. Tri pi. Že imaš različne. Kaj pi? Kaj dva stara pi? Piskra nekaj. Piskra. To pa čist ja desno tu v kotu, ne? Kaj imaš tu noter v totem lesu? Žebli so noter. Ja, ne morajo biti žebli, not. Ne morajo biti. Imaš kleše? Ja, nijam kleš, daj. Adijo, doma kleše, vund pa tote žeble v lonce, da boš dal isto tam noter. Čist desno. Najboljše mi mešaš tu. 4 žebli. Pa kaj si ti Kitajc, ali kaj? 1 ali pa 4, ven to poberi. Sortira se tu. Ja, zakaj pa je se ti tu? Ja, kaj te si, kaj si jaz tu? Kaj si jaz tak zgledam kot im žeble, vund vleko. Ali kaj? Ki imaš na telefonu položnico? Tu potrdilo, da sem plačo. En dan prek roka se plačo. Kaj za to, ma nija veze, plačo. Ma, ne mi zamudniki, gle pa prišel si za 15 do dnena, zamujaj bi plačilo, zamujaš tu pa žeble, imaš to leso. Te pa niješ kakih kleč za posoditi? Tam levo so. Samo veš kaj piše na njih? Kaj? Vrati se, pa malo gaz daj, ker glej, da ne veš noto stav. Ne? Ker jaz 5 do 7 zaklenem, to ti kar povem. Kom, no, da sad ću vam žeble. Ja, potekni žeble vun, pa tja daj prvo, daj lonce, tja plastiko, tja žeble vun potekneš, daš tanko se lonci, tu pa daš ko je les, no, kaj zdaj gremo, ajde. Kaj pa to žive me? Kaj... Pa kaj si blesal, kaj si, pa kaj te ti eno položnico si plačal, kaj si me na filo, vse skup tu, ali kaj? Če odžive me, ne lepa vprašal, kaj imaš pa si rekel les. Ja, sve to je les. Pa daj, ide tja pa hitro, daj ravno, imaš to ter odpadke. Kaj vidiš, koliko je ura? Dobar dan, čujte, neke stare omare imam. Kako je stare omare? Je razstavljeno to? Jo, seveda je, ja. Pan, ti vun pobrani, si šraufi? To pa ne. Ja, te pa ne bo dan šlo, 7 do 7 je. Predno pan te date vun, pa to ni. Če pa imate do sedmih? 6 do 7 je, že zdaj. Ne moreš zdaj se v tem cajtu narediti. Jaz 5 do 7 moram pomes pa zaklenit. Kaj jaz moram to narediti? Ja, vi morate to narediti, ja. Jutri. Pa če imam zdaj avto tu? Ne, nema, ni govora, ajde. Pa šefico poznam pa vse. Evo, tam mi maha, zdravo, Milena, halo. Milena, 5 do 7 je, no. Kaj ne zdaj? Če kaže, da me noc pusti. Ajde, pičko, materno i delo. I lahko si natančen, pa se to ne, ni nobenga reda, pa to. Zgiri not, pa nekam češ. Kaj pa hobo kod barve, to ti ko imam še? Pa kaj ti si f***in, ali kaj si? No, vidite, kljub vsem težavam, ki nastopajo, se vseeno tukaj na zbirališču trudijo, da bi vladal red, tako da prosim, ločujte, pripravite odpadke in držite se ure. To naslednjič ne bo zabite, resnica ni plenica, pa vendar marsikomu smrdi.